Summer Festival, šport in glasba. Zgornja Polskava, sobota, 23. avgusta. Od 9. do 19. največji amaterski članski nogometni turnir v Sloveniji. Superpokal Kelme 2014. Od 19. do 20. boks za pokale Radija Rogla, v ringu tudi najboljši slovenski bokser Aljaš Venko. Na to pa veselica z gostom večera Gorazdom Ademovičem.